Дай! No, zdaj pa tako, jaz se zavedam, da že kakšen teden težim s telim Nürburgringom. Tako da zdaj obljubim, da je tale, vsaj za neki časa, pa upam, da ne za predolg, zadnji prispevek iz ringa in, no ja, boste zelo hitro videli, zakaj gre. Dobro jutro, jaz imam danes eno tako fino idejo in sicer, če že imam avto, s katerim sem prišel sem do Nürburgringa, bi bilo prav naroden, če ne bi šel z njim še en krog, tako da... Jaz mislim, da bo to dan, ki ga Ford Edge ne bo nikoli pozabil. Te pa še v Juri, pa njegova ekipa so mi dali tole nalepko, tako da valjda bomo to gor napopali. A v redu? Ej, pa bi bilo ful narodno, če ven ustrelimo, a ne? Pa ne bi bili glih Nürburgringi. Pa še eno komentar minutko sem, zato ker tukaj imamo en ogromen drag, pa da preusmerimo pozornost. Jaz mislim, da smo redi. Dankeschön. Okej. Danke. Jaz sem dal športa, prav. Dal športa. Ford Edge, pokaž, kaj znaš. Aha, en je min padel. Gejte, 3 RS. Vse gre, stari, vse gre lepo. Še malo prepočas smo šli ta vink. Tele bomo naprej spustili još. Sem si so malo prejši. Ok, zdaj pa da nam tale Megane RS ne pobegne. Nam je že pobegne. Dobro, eno stvar lahko zihar rečem, ne vem, če bom še kdaj toliko udobno vozil okrog Nürburgringa, zato ker ta avto je delač od tega, da bi bil športen, je pa zelo prijetno mehak v takem okolju in v bistvu je prav fajn. Pa sedeža si bom da ventilirat, da mi ne bo tako roče, ko vsake dom časa sem malo nervozen, ker kdo mim pade, pa je vse skupaj precej na kap. Tale je malo neodločen. Dej! Evo ga, enega smo sneli! Dobro je bilo? Vsega čast. Jaz moram reči, da me je avto po en stran prijetno presenetil. Se nisem preveč od njega pričakoval, kar se tiče športnosti. Ampak tako, kot sem rekel, jaz mislim, da se bolj udobno ne bom nikoli več tukaj okrog pelil. Razen, če me kdo z avtobusom pele. Ajde, mogoče. Stari pa tudi bremze so zdržale. Res, da sem bil zelo nežen z njimi, da se nisem zaletal pa bremze v zadnjem trenutku, ampak da, jaz sem mislil, da bo besmer. Je pa res, da nisem še šipe odprl. Pa se pa s Fordom Edgem prepelaš tukaj med same zverine, pa folk, ker ima glede, koga? Fordovci, vem, da vam nisem povedal, da bom vaš avto pelil na ring, ne, ampak zdaj že vse mim, tako da ste lahko mirni. Pa le, koga sem tukaj najdel, Furlan Tehovega Clia, to je en izmed dveh avtov, ki ga Slovenci tukaj ponujejo v najem, tako da če boste kdaj v teh koncih, ne, moraš vedeti dve stvari, ali tole, ali pa tole tukaj spodi. Pa cena je, če mene prašaš, mislim, 39 evrov na krog za avto, ki je fejst fajn, še posebej tale motor atmosfer, se je spavno, jaz sem par telih Cliov, back in the day testero je lušten avto za voz. Če imaš pa večje apetite, si pa valjda v misliš lahko tudi njihovega M2, ne? Ti se pa malo dražji, ampak bistveno hitrejši. Avti pa, lej, se že po ta prvem dnevu ne veš več, kva bi točno povejo, ker tukaj vidiš, ama res čist vse. Lej ga tepeša. Pa fajn, glih roko mu lepo stisnem, pa pičemo nazaj proti domu. Stari, uživi. Enako. Ajde, čau. Čau. Zdaj pa ne moramo iti dan, da se ne bi še enkrat tukaj v Adenau ustavili. Pa malo poslušali tele zverine. No, evo, zdaj pa smo na poti domov do Ljubljane. Tukaj navigacija pravi, da imamo točno 954 km, kar pomeni, da bomo doma tam verjetno malo pred 9 ali pa okrog 9 zvečer. A veš, kaj si včasih res vesel, da se peleš v drugo smer, ko oni na oni strani? Upam, da se nisem zdaj jinxnil, da nas ne bo ista stvar čakala čez 100 ali pa 200 km. Jinx. Jebuši mi djevojke ruši.